Haleluja, pozdravljeni v četrtek dan. Govorimo o tem, kje smo in mi smo v Jezusu, z njim oživljeni na njegov prestol, da se Bog zdaj hvali čez nas. Efežanom 2:6-10. Te vrstice si gledamo. In zdaj videli smo, da smo posajeni v Kristusu. Prej smo bili mrtvi v svojih grehih, prestopkih, delali smo želje mesa. In zdaj nas je on dvignil gor nad vsako drugo ime. In poglejmo v 10. vrstici. Njegovo namreč smo delo, ustvarjeni v Jezusu Kristusu za dobra dela, ki jih je Bog vnaprej pripravil, da živimo v njih. Se pravi, tebe nista ustvarila mama po oče, ampak je ustvaril Bog. Haleluja. Ti si se na novo rodil, da si sprejel Jezusa. Tvoj telo lahko da je bil spočet, haleluja, po mesenih željah ljudi in si imel neko dušo, ki si jo učil v šoli, kaj je prav, kaj narobi, ampak zdaj, ki si v Jezusu, je tvoj duh na novo red, tvoj srce na novo red in to tukaj prav njegovo spodelo, ustvarjeni v Jezusu Kristusu za dobra dela, ki jih je Bog vnaprej pripravil, da živimo v njih. Se pravi, Bog ne samo, da te je ustvaril, on te je ustvaril s čudovitim namenom. In v tem namenu so fantastična Božja dela. Nekaj, ki Bog pripravi, pa da Bog pravi, da je to dober, pol veš, da je to odlično. To je mega dobro. In on je to že vnaprej pripravil, da hodimo v tem. Dajmo mod, Gospod, pomagi nam, da če dalje bolj spoznavamo dela, ki si jih pripravil za nas že vnaprej, in molim, da vse, kar delamo, delamo v veri,